Pozdravljen na rahlo vetrovnem dnevu, ampak sončnem, lepem, prijetnem, z mojim prijateljčkom Arkijem. V tem vodiču vam bom predstavil, kako pripraviti računalnik na uporabo. Pa začnimo. Torej, že v prejšnjih videih sem govoril o priključkih, o kablih, o pač dejansko strojni opremi, zunanjih komponentah in tem. Sedaj pa v tem videu bom predstavljal, kako priklopiti računalnik, kako ga priključiti ter pripraviti za samo uporabo. Tu imam računalnik, kateri več ne deluje, ampak za predstavitev bo služil. Ajde, obrnem računalnik na zadnjo stran, da boste videli. Tukaj imam razno kablovje, neko pa tudi zunanje komponente, ampak to verjetno zgleda wow. Torej, kaj vse to ne bom vedel priključiti. Ma ne, sploh ni težko priključiti, samo pač se gre postopoma, se priklaplja in to je to. Prvo, kaj bomo priključili napajalni kabel v napajalnik. Torej, ena stran gre v zid, v vtičnice na zidu, drugi priključek kot tale, kaj večinoma, kaj so enake za napajalnike, pa gre v sam napajalnik. Kot vsak drugi priključek lahko se priključi le na en način, ker zaradi njegove oblike. Torej, samo se porine do konca, tako da ne gre več dalje in to je to. Drugo stran priključimo na zid. Torej, naslednja zadeva. Miška in tipkovnica. Tu imam miško in tipkovnico, kaj jih priključimo preko priključka USB. Kot vidite tukaj. Prejšnje miške in tipkovnice v starejši verzi so uporabljale PS2 priključek, kot je tale za tipkovnico ter kot je tale za miško. PS2 je taki okrogel priključek, vendar na novih računalnikih PS2 skoraj da več ni, ker jih je USB nadomestil. Torej, PS2 priključimo tukaj. In kolikor vidite, naprimer imam tu vijolično ter zeleno barvo. Priključimo do vijolično, torej to je tipkovnica, ter zelen priključek v zelen port in to je za miško. Ampak, ker imamo pač tudi USB, bomo kar priključili USB. Ena zadeva je edino pri USB priključkih, miško pa tipkovnico. In najboljše priključite na samem vrhu, torej na prvih dveh USB priključkih, ki sta od vrha na vzdol. Zakaj? Če povem samo en primer, kaj sem imel, je bil ta, da sem imel tipkovnico priključeno na spodnjih USB-ih. Dobro, na tej osnovni plošči ni spodaj priključkov, ampak so kot dodatne, so tu spodaj. Ampak na mnogih osnovnih ploščah ima se tudi tu USB-je in se morajo na spodnjem USB priključiti. In kaj se dogajalo? Dogajalo se to, da se računalnik vklopil. Kak si je izklopil računalnik, automatsko se je vklopil samo od sebe. In edini način je bil, da se izključi računalnik, da se potegne iz električnega mreža ali izklopi preko stikala. Da se, ta stvar se na neki osnovni točaj se je tudi dala rešiti preko določenega trika. Dobro, tega trika ne bom zdaj govoril, ampak samo povem, če je ne možnost na zgodnjih dveh USB-ih priključiti. Ena druga zadeva je, kaj se tiče PS2. Če imate miško tipkovnico na PS2 priključek,
pa imate novejši računalnik, a ne želite ju završiti, je preprosto, samo kupite USB adapter na, iz USB na PS2. In niso, sploh adapteri niso drage in na tak način lahko jih upravljate še naprej. Torej, priključimo miško in kupovnico. In kot seveda prejšnji priključek, samo na enak, na en način grejo not. Naprimo tako ne gre, pa potem samo obrnemo in to. In še en napotek, ne silite priklopa. Torej, pri teh priključkih, če ne gre noter, obrnite, pa poskusite še enkrat. Ker če boste silili, lahko še uničite priključek. Ali pa kaj druge. Naslednja zadeva, dobro, ajde, to miško kupovnico bom dal na ofišje, da ne bo tako božvo delalo tukaj. Naslednja zadeva, bomo naprimer priključili tele slušalke. To ste verjetno že videli, poznamo tudi več modelov slušalk, tudi lahko priključimo tudi zvočnike. In vse slušalke in zvočnike imajo taki jack priključek. Nekje ste mogoče še tudi zasledili, da ima ta jack priključke, da imajo 1, 2, 3 črte. Tisti, ker imajo 3 te črte na priključku, na tem kovinskem delu, pomeni, da je še vključeno za mikrofon. Da imajo slušalke tudi mikrofon na sebi. Ampak brez brige. Tudi če priključite z temi tremi priključki, če priključite direktno v kako napravo zvočno ali pa na računalnik, ki je nared samo za 3 kontakte oziroma samo za 2 te črtice, ni problema. Zvok bo kljub temu deloval. Torej, tu boste verjetno tudi videli, da imamo več različnih barv že priključkov. Naprimer, tu imam 3 priključke. So pa tudi 6 priključkov, lahko je 5 priključkov, ampak v glavnem vsi priključki so večinoma na večina računalnikov, oziroma na večina osnovnih plošč je različni par, tako da je lažje za priključiti. Torej, na modro verzijo priključimo slušalke ali pa zvočnike. Tam, ko pa je več priključkov, torej 6, to pa je bolj namenjeno za zvočne sisteme, ki imajo ne samo 2 zvočnika, ampak lahko imajo naprimer 4 zvočnike, 5 zvočnikov ali pa še več. To je odvisno od sistema, ampak o zvočnih sistemih ne bom govoril danes. Če želite naprimer priključiti kako kamero, kot imam naprimer tule spletna kamera, tudi imamo tu USB priklop in spet priključimo na en izmed USB kodov in to je to. Torej, naslednja zadeva, priklop monitorja. Ko smo že povedali, monitor lahko priključimo preko več različnih priključkov. Vega, kot je tale tu spode, ali DVI. Naprimer, za kakšne druge naprave, ki lahko priključimo tudi preko S-videa, to je okrogel priključek, alternativno pa še lahko tudi preko HDMI priključka in tako dalje. Torej, kako priključite monitor? Ni problem. Če monitor posadim na mizo, da boste videli, tukaj imam napajalni kabel ter VGA kabel, preko katerega potuje video signal. Sedaj, tu imamo možnost preko VGA priključiti, kot je preko tega kabla, ali pa na DVI, ker se lahko tudi na DVI priključi. DVI je novejši ter nosi digitalen signal, kar je v dejansko boljša zadeva od Vega.
Potem tu imamo priključek za napajanje. Neki monitori imajo že iz samega monitorja ven za sliko ter za napajanje. Ampak naprimer v tem primeru pa imam poseben za priključek. Priključimo. Dobro, na tem monitorju, če vidite tukaj, imam tudi tipko za vklop in sklop. Torej, nula je izklopljeno, enka je za vklopljeno. Naslednji kabel. Zamotane kable. Dobre, mega problema, to se rešimo. Torej, naslednji kabel pa je video kabel. Dobro, tam imam Vega, slučajno imam tukaj. Lahko bi tudi na DVI priključil, ampak trenutno niti DVI-ja nemam, ampak v glavnem je možno se pa priključiti, ko smo pa rej povedali. In seveda, da ne vem, če vidite, na primer tudi ta priključek od vsake ostale se lahko priključi samo na en način. Kot vidite, na primer, ta gornji del je širši kot spodnji. In zato, tako, na primer širši ne morete priključiti tako, da je na strani očeri in tako dalje. Torej, priključimo. Pa še pri drugo stran priključimo na računalnik. Ter, ti VGADV priključki imajo tudi ta navoj, da lahko se samo zašraufa noter na obe strani, tako da se kabel vun ne skoči, oziroma da ga ne moramo odhakljati kar tako. In monitor je priključen. In kaj je še zdaj? Sedaj je samo še priključiti oba napajalna kabla v zid, vključiti računalnik in začeti uporabljati. Sedaj, en napotek je, da vse te kable, da ne visijo na vse strani, tako, da jih naprimer z vezicami ali s kako žičko ali pa z nečim, da samo zavežete, da zasedajo manj prostor in tudi lepše izgleda tako. V tem videu sem predstavil, kako priključiti in pripraviti računalnik na uporabo. V naslednjem videu pokrivam operacijski sistem na računalnik. Sedaj, če ste uživali v videu, dajte thumbs up, če želite kaj vprašati, če želite komentirati video, bilo kaj, pišite pod video. In seveda naročite se na moj kanal za več video. Hvala in uživajte. Adio.